Glavni odgovorni direktor Ljubljanskega potniškega prometa, gospod Peter Horvat, pa bo on tudi kaj razložil, lepo pa tudi pozdravljam predstavnika, visokega predstavnika mestne občine Ljubljana, gospoda Franca Možina. Pa se tam skriva, ga je strah, ali kaj? Ne, on ima že. Tako da, evo, jaz predlagam, da mal razloži direktor, a ne, z naše strani, strani občine se mi zdi, da je prav, javni promet, po mojem, je dober, je fin in zdaj je to neke vrste povezava, ki ne bo šla samo enkrat na dan, ne more jeti tako kot 3G na pol ure, a ne? Ampak vozni red je pa poskušan nekako narejen, pa bo direktor mogoče več povedal. Jaz vas prosim, a ne, da pač uporabljite avtobus, uporabljimo ga, tudi dejte mlade, ne, vse spodbuditi, ker pol bo avtobus vstal pa vozil, če ne pa, a ne. Na nas je, da to uporabljamo, ne? Samo tako pa zraven, pa bomo tudi mečken prispevali k lepšemu okolju, ne? Direktor, ti pa za vozne rede, pa to je itak na spletni strani, v Grosupeljskih odmevih smo že objavili, tudi tamle je na postaji, lepo piše, a ne? Je trasa. Trasa, če bodo kakšne želje, ali pa če se bo pokazali, bomo pa pač poskušali. V okviru možnosti, a ne? Drugač pa, ja. Ljubljana, hvala lepa. Je res lepo, da smo se zbrali, takšno število. Niti župan sam ni tega verjel. To je sigurno eden od znakov, da javni prevoz, ljudje potrebujejo in da brez javnega prevoza ne gre. Občina Grosuplje, Škofljica, to sta dve prvi občini, kjer smo začeli z uvajanjem tega, da tam, kjer so šolski prevozi, so namen šolskih prevozov tudi redne linije. Ker ni logike, da imamo polne šolske avtobuse, rednih avtobusov pa ni. Jaz lahko zasedem, tudi zdaj ugotovim po teh dveh, treh tednih, da so ti avtobusi dokaj zasedeni v popoldanskem času, ker bistvo tega je ravno tem, da ljudi probamo potem navaditi na ta avtobus, da lahko tudi popoldan se otroci vrnejo šole in tako dalje in tako dalje. In tudi bistvo javnega prevoza v same Ljubljane mestnega prometa je v tem, da ljudje, ki gravitirajo v Ljubljano, rečemo, zaradi delovnih mest in ne vem česa, potem v največji meri, če je možno, uporabljajo javni prevoz, pa je potem ta gužva na cestah manjša, pa tako kot je župan rekel, tudi za okolje na koncu se bo to vse posod poznalo. Največ pa se pozna v denarnici. Ker danes, če človek hoče kaj prišparati, je najlažje prišparati, če uporabljaš javni prevoz. Če imaš težave z gretjem, da je slaba izolacija, te stane 10.000 evrov, da narediš novo fasado, tle pa treba sam karto kupiti za 63 evrov in se lahko voziš brez omejitev in na tej liniji in na 3G liniji in prestopaš na vse mestne avtobuse in to praktično cel mest za 63 evrov. To pa še danes skoraj tam bencina ni. Tako da tle tudi zahvala županu Jordanu, te Peter. Zato, župani so tista potem gonilna sila, ki to pritiskajo, ki tle pomagajo in tudi vi potem občani, ki to potem koristite. Tako da jaz tudi vas vabim, da pač uporabljate, koliko je pač možno, da se ne bi ta avtobus potem čez 2-3 meseca, ne vem, spreminjo, ukinjo ali pa ne vem kaj. Tako da, hvala lepa. Z Urbano je pa čisto enostaven, bravo. Hvala. Bravo. Z Urbano je pa čist preprost, ne, sam greste gor in je praktično, ne, prevoz do prestolnice, ne, se pravi, znotraj Grosuplja je pa, ne, je pa prva cona, tako da smo v conskem sistemu, da je čist preprost, ne, tudi če je treba jeti, recimo, do Špara se da, pela, ne. Čonski avtobusi, da smo za Urbano. Ali še nimaš Urbane? Še nisi? No, sam. Nimajo avtobusi za noter. A res? No, evo, klele je direktor. To nimajo. Nimajo. Mini imajo. To so taki, ne, samo niso bile barve. Pa so bile barve. Niso, ne? Tako je bila. Pa zdaj imeli barve. Zdaj imeli barve. Zdaj imeli barve. Zdaj imeli spodaj takšne. Črne, ne. Črne, ne, bodo imeli. No, evo. Ivan, želiš kaj še stavk? Ja, lep pozdrav tudi z moje strani, z moje v imenu občanov občine Škofljica, v mojem imenu. En korak je, ki je bil pred 3 leti misija nemogoče. Mi smo se res, jaz sem mislil s Petrom, tudi takrat mi je vas sedanji župan pomagal, ki je bil na direktoratu državni sekretar. Zelo smo se borili, kajte to je bilo prebito, veste,
državne organe, da bojo drugače razmišljali, mislim, zelo, zelo težko. Rabili smo leta in leta, da smo uspeli. Za razliko, da je potem, ko je župan grosuplja, rabo pa samo še 3 tedne. Ne potegno, ampak... Ne. Ampak kruto. Ne, resnično, let je malo zlašalo, malo zares. Vsak korak je zdaj lažji in tle bi se tudi zahvalil Petru, direktorju EPP-ja, ker sodelovanje enkratno sodelujemo. In res te predmestje Ljubljane ali pa regije in to je prav, da se združujemo, je prav, da koristimo ta mestni avtobus. Hvala. Žalost, nas je pa čas. Ja, čas.